Danes je četrtek in ura je 9:30, kar pomeni, da je čas za oddajo oziroma za kakšno lušno temo, ki jo vsak teden pripravljava skupaj z gostom Andrejem Pešcem. Tudi tokrat želim lep večer. Lep pozdrav. Kaj ne rečem, tudi danes sva skrbno izbirala teme, mimo grede še vedno vabljeni, lahko pišete in predlagate svojo temo, o kateri bi radi izvedeli kaj več. In sicer na mail jutro@radio2.si in z Andrejem se bova potrudila, da izbereva torej temo po vašem okusu, se želiva, da pač zaobjameva tiste informacije, ki so potrebne za vas. Andrej, danes pa, ja, lušna stvar oziroma tema, dotaknila se bova nekih prepričanj, kaj je prav, kaj je narobe, kaj je slabo, kaj je dobro. 100 ljudi, 100 čudi. Ne vem, zakaj se mi ta nekak pregovor pojavi, ko govoriva o teh stvarih. Nekaj smo bili naučeni. Jaz mislim, da je naučenost tista, ki nas vodi po tem v življenju in nekako ustvarimo v času otroštva neko mnenje, kaj je slabo, kaj je dobro in vse to ponavad povzamemo po starših. A imam napačno predstavo? Ja, sploh to, kar vidimo pri očetu pa pri mami, smatram, da to je absolutno točno pa koristno dobro, kar pa ni vedno nujno res. Zato je dobrodošlo malo stikati, raziskovati in pa nikoli ničesar slepo slediti. Ampak konec koncev vsi smo bili vzgajani v družini in je normalno, da pobiramo od tam mnenja. Pač do neke mere, v bistvu do nekih let je to čisto normalna stvar. Ja. Mimo tega pač ne moreš, ne? Daj pa so tista leta, ko se vendarle začneš zavedati samega sebe v tolikšni meri, da lahko svoje mnenje sam izoblikuješ oziroma si sposoben to narediti. To, da starši oziroma to, da otroci slepo oziroma za zaupanjem sledimo to, kar vidimo pri starših, služi temu, ker če bi otrok vse dvomil, kar mu oče pa mama rečeta, da bi nikamor prišel že pri 2 letih, če bi te se vsako stvar sprašal, ne mami, to pa ni res. Je pa težava danes v obliki tega, da starši sami pogosto nimajo določenega znanja, pravega, kvalitetnega. Lahko dam recimo en primer. Pred leti je gospa, ki je klobase kuhala, je odrezala oba konca iz te klobase, ne, in jo ponudila kasneje ostalim. S tem, da ko to pa hčerka učila, ne, hčerka to vidi, avtomatsko dela isto stvar naprej, pol vnukinja isto, prav vnukinja isto, pol pa čez čas pa le pride na misel prav vnukinji ti, ampak zakaj, odkje se ta tradicija izvira, ne, kje smo se to videli pa slišali, pa vpraša recimo mamo, mamo pravi, ne vem, zakaj to delam, reče, bom pa vprašala mojo mamo, vpraša pa svojo mamo, ne, mama spet pravi, ne vem, zakaj to delam, pol mamo vpraša prababica, ki je bila še na planetu, pa reče prababica, ja, veš, smo imeli pa doma posodo takšno, da je bila zelo majhna in smo na račun tega skrajšali en pa drug konc in tako da, ne, praktičnih razlogov. Mi pa danes slepo, ne, čeprav recimo poanta v obliki tega, da slepo včasih delamo nekaj, kar pravijo ljudje, da je dobro, da je smiselno, da je koristno, v praksi pa, če pogledaš rezultate, koliko ljudi je bolnih, koliko ljudi je depresivnih, koliko ljudi se loči, vidimo, da marsikaj delamo narobe. Zato narobe, oziroma tako, da ni ravno optimalno. Zato je dobro se učiti od vseh, pa od starega in pa v prvi fazi začeti čim prej za sebe razmišljati. Včeraj smo se pogovarjali slučajno v neki družbi, sicer večer na sanjih punc, se reka, pismo, zakaj je v tej naši Sloveniji smo tako omejeni, razmišljamo tako osko. Ali je to krivo to, da smo mali, da grejo ljudje premalokrat v svet, kjer bi izvedeli še marsikaj drugega ali pa spoznali ljudi. Pred kratkim, recimo sem bila v Amsterdamu, sem se družila malo z ljudmi, ki živijo tam. Ja, in moram priznati, da sem bila prijetno presenečena, zelo odprti, zelo srčni, tako je moja izkušnja, zelo nisem nehitel, zelo podpirajo neko drugačnost, recimo. Ne. Pri nas se pa zatakne že, ne, jaz imam prav ti narobe, ni tega širšega pogleda. Maš ti tudi občutek to za nas? Ali... To je povezano predvsem s to majhnostjo. Slovenija klasično majhna, plus bili smo neke vrste najmanjši v Avstro-Ogrski, kar se je čutilo potem, da smo se hoteli na vsak način dokazovati ali pa se v strahu umakniti nazaj. In neka ta želja potem, da vsem ugajamo ali pa strezamo, vemo, da ne more biti nikoli zadovoljeno. Zato je ključ tukaj, da probamo izven teh okvirov stopiti ven, že v prvi fazi, aha, jaz sem Slovenc, jaz sem Norvežan, jaz sem Amsterdam. To so spet stvari, ki so včasih, čas reče, kjer je narod je takšen, ne, Nemci so taki, Američani. Ja, imamo določene vzorce, ampak vsak od nas kot oseba praviloma je nam v naravi to, da sprejemaš vse, kar pride.
da ničesar ne zavračaš, recimo, kar se tiče drugačnosti, takšne pa drugačne. Lahko tukaj zanimiv primer omenim, ki govori recimo v tem, da od enega kolega oče je zelo nestrpno zavračal recimo to, da so ljudje, da drugače na stvari verjame, da drugače živijo, recimo proti istospolnim, proti drugim religijam različnim. In je to se mu na tak način maščevalo, da je dobil oboje to v hišo recimo domov za naučiti se. Zato ne pravim zdaj, če se vsak seveda ima svojo svobodno izbiro, kaj počne, ne pravim, da podpiraš recimo razno razne stvari, sploh če ti niso blizu, ampak da si vsaj, da nisi negativno na nič nastrojen. Recimo primer eden, ki hčerka reče zelo aktivno, moj oče, moj mož pa sigurno ne bo pil alkohola. To se skoraj 100% se kasneje ponovi tako, da ko se spoznata, mogoče res ne pije ali pa samo za novo leto ali pa vsake tog časa, kaj po parih letih pa avtomatsko ga predvsem zaradi tudi te njene izrazito negativne nastrojenosti do vsega tega. Kar pa razumem, logičen rezultat tega, da je oče doma verjetno na tak način funkcioniral. Ja, vzorci, teh se zelo težko rešimo, ampak kot vidim, kam pelje ta pogovor, moramo najprej opraviti svojimi vzorci, da gremo lahko naprej. O tem bova torej govorila z Andrejem Pe-